Prihajajo Morps, okrogli bojevniki iz druge galaksije. Vojska spreminjajočih vojakov in mutiranih pošasti. Morpsov je toliko, da bodo povsem zauzeli naš planet. Senzacionalna kroglica, ki se v hipu preoblikuje v smešen fantazijski lik. Z dodatki si ustvari povsem svojega Morpsa. Megamorps pa bo z drugimi morpsi potolkel vse svoje sovražnike. Popolna zbirka Morps čaka na vas v trgovinah Direndaj po vsej Sloveniji in na ostalih prodajnih mestih.